To je zgodba o roki, pa tudi zgodba o jeziku. Jezikanje ni bilo dovoljeno. Razdaljo med tišino in besedo še vedno merim z lestvico strahu. Po tej lestvi tudi plezam. Upati si ali upati je postalo eno. Dlan, ki piše o zvezdah, in dlan, trdo položena čez usta. Neskončno dolgo nisem dojela, da gre za isto stvar, kar me je teplo lep čas. Nočem reči, da zaradi tega vmes nisem napisala ničesar. Zagotovo pa je bila šola jezika draga. Merila bi se v zlatem, morda zvezdnem prahu. Sonce, nam najbližja zvezda, je prijetno samo na pravi razdalji. Tako tudi z razdaljami med nami. In sreča je v tem, da pesem lahko potuje s svetlobno hitrostjo. In glad prihajata iz iste votline. Glas lahko razpre vesolje in okruši sonce. Glas se lahko tudi spremeni v tihe potopljene ladje, v tesnobno škrtanje ključa, ki ne odpre več nobenih vrat. Glad si v pesku ne časa in ne prostora zgradi svoj grad. Obleče ljudsko oblačilo, vtakne premog v oči in gre svojo pot. Po belem skalovju, s prgišči navznoter obrnjenega smeha. Če ti sporočijo, da sem skočil s planiške velikanke, ne verjemi. Namerno lažejo, da bi te učrvostili. Jaz sem še vedno poguman in ne hodim v gore, opremljen svojo boso nogo, kot z edinim adutom, ki izniči tvega. Če ti sporočijo, da sem preskočil Ljubljanico pred Tromostovjo, ne verjemi. Namerno lažejo, kot pes poskakuje. Ničesar nisem preskakoval pri Tromostovju. Kot zaveden prebivalec sem uporabil vest in ni me sram. Nisem se učil plavati, da bi preskakoval reke, kaj šele gužve. Če ti sporočijo, da sem šel v vojno, da bi nasilno umiral sebe in druge, in da bi drugi umirali mene in druge, ne verjemi. Namerno lažem. Samo usta in oči sem mu podpiral na veliko in se čutil. Umiral sem brez pomoči drugih, samo sebi. Herojsko v tišini in spontano, brez laži in resnicoljubne propagande. Tja nekam nekoč, tja v eno noč in en dan. Če ti sporočijo karkoli, ne verjemi, samo hočejo, da prikimavam, ko sprašujejo, vse skupaj res. Prebral bom nekaj pesmi iz svoje druge pesniške zbirke z naslovom Naposled. Proti toku. Stojim bez zmeraj in nikoli, teža vprašanj na ramenih. Prebivam v sencah in domovih, kjer ima tišina prestol. Mislim za večnost pogubljene misli. Odgovornost je, kaj je moje, kaj bom dal. Odgovornost je. Ali pa krivda, obe vzeti v isto žaro. Sestavljam svoje življenje in svoje stališča. Sestavljam, ka pa že lep čas ni morda vseh koščkov, žrtev, selitev in spomladanskih generalk. Selim se kot okoren žerjav, prenašam svojo kramo iz sobe v sobo, iz kleti na balkon, iščoč neobstoječi, idealen bralni položaj. Svetloba, cigarete, hrbtenica in to. Prezebam na prepišnem kamnju, sprašujem brezbrižni beton, jaz sam z osušenim dalivnikom v roki.
in tavajo mimo in se starajo in mi umirajo. In gledam in mislim in nikoli več. Nikoli več se vsakokrat znova razlega prisega, potem ko mehka grla milijonov, da ne bi več pela in dihala, v imenu slave prereže krvavo rdeč meč. In nikoli več polzijo po licih solze zledenele, kot kapljice voska z razjarjenih sveč, in je jok namesto pesmi in nema molitev namesto življenja. Nikoli več svetohlinijo prelati v kravatah, nabite topove skrivajo v stegnih, dvorezna bodala v kačjih jezikih slepijo otroke, mrlijo, mirijo mrliče. Nikoli več, nikoli več. Pretakam se skozi eno življenje, da bi zajela vsa druga. Zagugam se izravnam. Niham od vzhodnega oblaka do zahodnih vršacev. Potoček se spelje skozi ožilje, cesta v hišo, kjer sem živela, in omaro, v kateri so preluknjane nogovice, palčke za zemljokrast in žoga, ki se brez gibanja, brez smejanja, z eno roko, eno nogo odbija od vrat. V jezeru raste potopljeno ogolelo drevo. Med vejami se skrivajo krapi. Vodijo me na drugo stran, med ločje in bičevje v rov. Pozdravi me bled rudar, srečno. V roke mi porine sidro, a jaz nočem v tisto jamo, ne še na njegovo temno stran. Zajamem zrak in ga izpihnem. Z vso močjo zamahujem proti bregu, ponavljam si sidro in rudar, sidro in rudar, sidro in rudar sta le privid. Slezam iz vode, v podkožju čutim lignit. Takole se glasijo pesmice. Da kot podlogar spravi trhla topla drva v gozdu, v Pozdamu, Leipzigu in Rimu in v vrtovih, kjer piha blag ponente v Novocento Trenta, so res kot prva zvesta igra v Njemaru, ki zlušči stolp in zrase plima v visokogorju, kot race v štorih na obronkih mesta. In kaj ponuja čriček s petjem, kot kraljiček ptiček z vretjem zraka iz glasilk in s prhutanjem krilc in mrgolenjem iz svetilk. Svetenjem maske, kaj sporoča nem, omamljen drosk, iz živopisane savane, simane klun z narisane postave, brez pravega glasu iz grla in iz rdečega pasu in iz medu začaranega čvrla. Kaj nam sporoča? Naroča hladno prho v vrtu, da z njo pokrije luknjo v prtu s srebrno tuhno. In dva otroka, kot dva stroka arašidov, dve stručki v peči, kot dve bučki na verandi, kot dve pandi v živalskem vrtu, kot potici na stekleni žici, skozi kremplje v hitrem krtu, ki požira prst in vodo brizga v nizke templje. Medene
temne kremplje, ki popokajo po sredi, da se v vroči peči dvignejo v medi čiste volne in zlata in da popokajo v popolnem oblačilu, iz čiste svile in blaga, kot plezanje čez steno nagnjeni previs. In vklif, kot lokostrel za zlato puščico za divje konje in sončev disk v viharju, v živem ognju, kot rahel pisk v živi vodi, ki ne mine. Ognen vihar, ki dolbe v led, preplet besed, svetloba v blisk, v bliskanje v nered, kot živa žica in obeljen med, kot nica na obali in kot Noe v poplavi in Mateja, kot ovčja preja, kam leti, beži pred sončni strop in trha v prak, kot nek oblak v živo mejo, kot tak in kak nebesni trak, kot votljiv mrak, kot mak v cvetju in kot prak pod strašno žejo.